Nahajamo se na Tinjanu, kjer smo ljudem, udeležencem iz Lepe pokazali, kaj pomeni teren, ki je na bližnji kamnini. Tu so vse vododržne kamnine in dejansko je treba eno stvar povedati. Ta lok, ki se tukaj zgodi, je problematičen zaradi več vidikov. Oster zavoj tukaj, veliko prebivalcev, 3500 prebivalcev bo direktno na teh tunelih, za razliko od stare proge, ki jih imamo pa neposredno, samo 50 v Podpeči, pa še ti so večinoma na nad progo. Podpeči se nova trasa, se ponaša alternativna trasa izogne, kajti dolagajo se tiri spodaj in potem se gre v varianto 4 ali 6 km tunela in se priklop naredi tukaj pri Brgodu nad Prešnico. S tem se zniža naklon, predvsem se pa izkoristi obstoječe železniško mrežje, ker je kriminal posegati z 21 km v tako labilen teren. Da ne govorimo o Krasu, ki visi proti Trstu in ogroža direktno vpliva na tržaško zaledje in zajemanje pitne vode.